Župan občine Slovenska Bistrica dr. Ivan Žagar je v ponedeljek 24. junija v viteški dvorani Bistriškega gradu učencem osnovnih šol v občini, učencem Srednje šole Slovenska Bistrica in učencem Glasbene šole Slovenska Bistrica svečano podelil priznanja županova petica. Seveda vam najprej izrekam tudi iskreno čestitko za uspešno končanje, šolanja, pa tudi so priznanje za upravljeno drugo delo na šolah, ker vem, da ste uspešni na različnih tekmovanjih in tudi sicer zastopali naše šole širom po Sloveniji, pa tudi še kje drugje. Zdaj, če bi potegnili nekoliko sporednico ne, za športom, v tem času je šport Slovenija aktualna, tako da mi področje, kjer nismo najboljši, potem je to tako ne, da ste podobno kot športniki uspešno končali ali etapo, ali pa ena izmed tekem. Seveda to ena izmed tekem, ali ena izmed etape, številne vam še čakajo. Zdaj pa vemo seveda tudi, da kar se športa tiče, da brez tega, da imate trenerje, ne, da so spremljavci, da so vsi drugi, ki skrbijo, zato brez tega ne gre. Ne. Zato seveda je treba reči, da tudi tem je treba reči, da je priznanje. Vem tudi sicer, ne, da se je v tem času verjetno malo več tudi kaj kjer poiskrilo. Zdaj govorim tudi iz izkušnje, da ste brez kafinje na pamet. Ampak celo tam, kjer se stvari dogaja, tam je to nujno potrebno. Ne. In potem se pa vse te stvari tudi umirijo in uspešno stvari tečejo tudi naprej. Letošnja županova petica je bila že 34. zapored. Prejelo jo je 93 učenk in učencev in sicer 69 osnovnošolcev, 18 srednješolcev in 6 učencev glasbene šole.